Ok, Božička, tukaj za nami je gokart in v bistvu je prav poseben gokart, tako okrašen. In današnji cilj je odvoziti progo v čim hitrejšem času, po progi smo pa prej škrati nastavili darila. In za vsako darilo, ki ga naberete na progi, vam odbijemo eno sekundo časa. In na koncu, kdor ima najboljši seštevek, zmaga. Simple. A sta pripravljena? Later. Kole, izziva je konc in časi so bili pa taki. Primož, ne vem kaj delal, minuta pa 6 sekund, pa nobenega darila ni pobral. Rok 52 sekund. Pa 10 od 10 daril, se pravi 10 sekund manj, je to 42 sekund. In to pomeni, da je v bistvu cele 2 sekundi, 3 sekunde hitrejši od mene, ker sem pobral sam 7 daril, ki mi je en v bistvu zletel med vožnjo nazaj ven. Tako da, Rok, itak, pričakovano zmagovalc, čestitke. Jaz bi rad vsem mož, vesele praznike, hvala vsem, ki naj spremljate vsta cajt. Hvala tudi karting centru Celje, tukaj na sejmišču, da nam je dovolj, da smo se malo poigrali in zdaj imamo pa za vaše ne take nagrade. Evo, tudi se pridružujem vsem lepim željam za praznike, ki prihajajo. Zraven smo oboji pripravili koledarje, da boste lahko naslednjo leto uštevali dneve in si označili dirkaške vikende, kjer nas boste dobili. Tako da jaz upam, da bodo šle darila v prave roke. Tako da dejte lajkat, šerat, pa bomo pa žrebali, ki prejmejo ti nagrade. Pa dejte naročiti na ta kanal.